uredniškem modelu ter tudi odlično sodelovanje pri vseh štirih knjigah, ki so išle pri založbi ZRC SAZU, prva pa je išla pri založbi Litera. Kajti šele zbrano delo Zofke Kveder je pisateljico razkrilo, bom spet uporabila, ker se tako lepo sliši ženska oblika tega samostalnika kot klasikinjo. To besedo je, mislim, da prvi zanjo uporabil tadanji urednik zbirke zbranih del slovenskih pisateljev in pesnikov, akademik profesor dr. France Bernik. Zakaj je tako pomembno, da imamo to delo zbrano? Zato, ker mislim, da omogoča celosten pogled v to izjemno ustvarjalno moč Zofke Kveder, ki ni bila, kot smo že slišali, le prozaistka in dramatičarka, ampak tudi novinarka, urednica, pa tudi literarna in gledališka kritičarka in esejistka. In ker zadnja knjiga, kot je bilo že povedano, prinaša feljtone, članke, poleg dramatike, se nam je zdelo zanimivo, da bi se ozrli na to vlogo Zofke Kveder, torej urednice in novinarke, in jo osvetlili na ta način. In seveda, kot je omenil že dr. Ogrin, vsekakor s tem tudi obeležujemo 140. obletnico njenega rojstva. V veliko veselje in tudi v čast mi je, da so se mojemu vabilu odzvali gostje, zelo ugledne gostje in ugleden gost, ki bodo lahko še bolje na osnovi svojih raziskav ta opus, ki ga danes predstavljamo, predstavili. Dovolite, da jih sedaj predstavim. Predstavljala jih bom pa tako, kot bodo potem tudi nastopali, glede na kronološko umeščenost teh besedil, o katerih bomo govorili. Takoj o meni je doktorica Beti Žerovc, ki je izredna profesorica na področju umetnostne zgodovine na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Njene raziskave med drugim posegajo tudi v obdobje slovenske moderne impresionistov, torej Richard Jakopič, Ivana Kobilca, sta imeni, s katerimi se je intenzivno ukvarjala. Potem pozdravljam tudi doktorico Vladko Tucovič, ki je docentka za slovensko književnost na Fakulteti za humanistične študije Univerze na Primorskem in se je ukvarjala v kar nekaj znanstvenih člankih tako s Zofko Kveder, kot tudi z njeno hčerko Vladošo Jelovšek, in seveda še posebej natančno osvetlila uredniško delo pri reviji Domači prijatelj. Dr. Matjaž Birk je redni profesor na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru za področje nemške književnosti in bo danes spregovoril o tistem delu opusa, ki je prav tako zelo malo še vedno raziskan, ampak izredno zanimiv in vreden raziskav. To so besedila v nemškem jeziku, ki jih je tudi pisateljica objavljala v nemškem govornem prostoru. In še kolegica, doktorica Tina Bahovec, ki je docentka za zgodovino na Univerzi v Celovcu, in med njena raziskovalna področja, ki so zelo raznolika, sodi tudi področje zgodovine žensk v tem obdobju. Natančneje se je Zofko Kveder ukvarjala glede njenega uredništva revije Ženski svet oziroma Jugoslovenska žena. Morda ste opazili na napovedniku tudi ime profesorice doktorice Eve Bahovec, ki pa se žal iz zdravstvenih razlogov današnje predstavitve ni mogla udeležiti. Jaz sem jo povabila, da bi nam nekaj povedala oziroma da bi umestila feministično misel Zofke Kveder v to tradicijo, je pa prijazno napisala nekaj misli in jih bo potem prebrala njena hčerka Kaja Dolar. Za kratek premor in da si osvežimo ali pa se sploh seznanimo z
življenjem, Zof Kekveder, bi si zdaj pogledali čisto kratek video, potem pa nadaljujemo z predstavitvijo. Moramo dati na začetek, ni bilo pripravljeno na začetku. Kot smo videli, je Zof Kekveder živela oziroma se ustavila za nekaj časa v različnih evropskih prestolnicah. Še posebej München in Praga sta bili na prelomu stoletja izredno živahni, tudi v likovnem smislu je zanimivi umetniški prestolnici. In vsi ti obiski galerij so Zof Kekveder navdihnili za pisanje poročil o teh razstavah zanimivih, ki so se takrat odvijale predvsem v Pragi, nekaj pa je pisala tudi kot rečeno o Münchnu. Zof Kekveder pravzaprav, kot je morda bilo razvidno, ni imela prav posebno bogate formalne izobrazbe. Pogovor z rektorjem v Bernu je uspešno opravila, ampak kot je bilo zapisano, ostala tam le dober mesec, potem pa se odpravila naprej. Ampak kljub temu so ta besedila najbrž vendarle zanimivi prispevki iz te dobe. To je vprašanje za mene. Tako. Ja. Najprej, Kati, hvala lepa za vabilo. Zdaj, o Zofki Kekveder kot piski likovnih besedil se ne da prav veliko povedati, ker teh besedil spet ni toliko. Eno je, da se mogoče njen čut za likovno umetnost zelo bolj vidi v kakšnih potopisnih besedilih ali pa kaj podobnega, kjer nekako opisuje recimo kakšne zgradbe, ima zelo en tak lep občutek za umetno obrt, za tkanine in tako naprej. Nekaj besedil je pa dejansko prav o likovni umetnosti in to bi bolj lahko rekli, da gre za poročanja v likovni umetnosti, ne pa za neka razmišljanja ali pa za neke likovne kritike, neke eseje ali pa kaj podobnega. Večinoma so pa ta besedila vezana na njeno bivanje v Pragi.
Zdaj tukaj po moje več razlogov za to, ne, zakaj gre prav za nek specifičen moment in nek specifičen kraj. Gre za to, da med češkim prostorom in slovenskim prostorom je bila vedno neka povezava na področju umetnosti, ki je bila tudi na področju likovne umetnosti ali pa sploh umetnosti, recimo tudi arhitekture, dokaj aktivna. In to že celo 19. stoletje imamo recimo avtorje, tudi Slovence, ki živijo na Češkem ali pa delajo za Čehe. Recimo znan tak primer sta Janez in Juri Šubic, ne, ki sta v bistvu za Čehe, ki imajo že velika naročila, kakršnih pri nas takrat še ni, sta v bistvu kot ena taka podizvajalca, recimo za njih dokončujeta velike slike ali pa sodelujeta z njimi pri poslikavah in tako. Enako velja za Čehe, ne, da tudi živijo v našem prostoru, tudi publicira se o enem in drugem prostoru v obeh prostorih. To se pravi, tukaj se Zofka Kveder vključi, ne, v nek že izoblikovan, recimo temu, interes. Druga stvar, ki jo mogoče tukaj smiselno omeniti, je recimo pojav ženske kot kritičarke ali pa kot piske umetnosti, ki takrat ni tako pogost, ni pa spet tako zelo redek. No. Je pa tako, da redko bojo ženske tukaj neke take mnenjske voditeljice, čeprav imamo tudi to. Recimo lep tak primer na Dunaju je Berta Cukrkandl, ne, ki je takrat neka taka centralna oseba, ki recimo usmerja zelo dunajsko likovno sceno tudi preko svojih besedil. Bolj pogoste so pa pač ženske kot neke take poročevalke, če se recimo znajdejo v nekih tujih okoljih. In to tudi pri nas Zofka Kveder ni prvi primer. Ne. Zdaj recimo, jaz se spomnim na pamet, ne vem, Luiza Pesjak, kako gre v Dresden in potem tam medli pred nekimi likovnimi deli, pred Rafaelovo Madono in tako in potem piše o tem. Zdaj ta opus teh zapisov njenih o eksplicitno likovni umetnosti je kratek in je večinoma vezan na razstave. In sicer gre za to, da nekako v slovenski prostor posreduje predvsem, kaj se dogaja povsem na začetku 20. stoletja v Pragi in to načeloma zgleda tako, da ali obdela eno razstavo ali pa naredi en tak venček razstavišč, kjer popiše, predstavi, kaj se zdaj tam dogaja, kaj je aktualno, kaj je tam videla. Zdaj, te zapisi so relativno enostavni, deskriptivni. Jaz bi si tukaj sploh predstavljala, da načeloma gre za več ali manj povzemanje nekih že obstoječih zapisov, ki so pač bili tam prisotni v prostoru Prage, ne, in jih pač nekako predela za potrebe Ljubljane. Tisto, kar recimo meni pri teh zapisih mi je nekako padlo v oči, je, da se nekako zelo pristransko postavlja nacionalno, ne, ves čas bo nekako vključevala to nasprotje med pro-nemškim oziroma pro-avstrijskim in pro-slovenskim oziroma na češkim pro-češkim. In bo to seveda vključevala tudi to pisanje. Ne. Stalno bo govora o tem, ne vem, nemški del akademije je slabši, češki je boljši v Pragi, ali pa na razstavi so bili ti boljši, ti so bili slabši, s tem, da so seveda te sodbe pogosto tako dokaj pristranske. Ne. V bistvu je nekako precej navdušena očitno takrat na Prago in imate pa včas take malo nenavadne, ne vem, Dunajska secesija peša, mane sraste, kar je recimo leta 1901 skrajno nenavadna izjava, ker takrat je Dunajska secesija dejansko v sponu. Ne, tako. Tako da si predstavljam, da je to ona nekako sestavljala malo iz tega, kar je slišala, kar je prebrala, ne, in da je to nekako izoblikovala ta njena mnenja. Zelo, zelo je naklonjena nekim genialnim osebnostim tipa Segantini ali pa posebej Roden, ne, kjer bo nekako se zelo solidalizirala s temi umetniki na točkah, ko so bili kritizirani, ko so povzročili nek škandal. Ne. To bo recimo ena taka tema, o kateri bo pogosto v njenih teh besedilih govora.
Sicer pa, kot sem rekla, no, bolj neko popisovanje, neko predstavljanje. Meni je bilo zanimivo, da ženske umetnice so redko omenjene in to znajo biti kar precej nenaklonjeno. V eni taki precej dolgi kritiki, mislim, da je en stavek bil noter in sicer je bil nekaj taga kot, da so ženske razstavile veliko cvetlic. Tako, nič druga. Moški pa z imeni in popisani, pa en tak. En tak stavek. Zdaj seveda, tole, ko jaz zdaj takole naštevam in govorim, se mogoče sliši malo kot kritika, ampak ni mišljeno tako. Poskušam nekako razjasniti, kakšen bil ta tip pisanja. Ampak ta tip pisanja je bilo v tistem momentu pri nas nekaj, kar je bil standard. Tako da njeno pisanje se v tistem času absolutno nič ne razlikuje od ostalih piscev, jaz bi celo ocenjevala, da je mogoče celo na neki mečkan višji ravni, da ima mečkan več posluha, predvsem se tudi vidi, ne, da se izjemno trudi, da bi nekako vstopila v to, da bi to razumela, to poznala, tako da ne, če bi morala dati tukaj neko tako oceno, bi rekla, da se to pisanje povsem solidno. Ko sem pa že rekla, meni je bilo v bistvu bolj ljubo to, kako recimo ona piše o Pragi, o Sarajevu in to so pač neka popisovanja, ki pa sem jih jaz rada uporabila, kadar sem morala predstavljati centre. Praga recimo postane likovni center za nas okrog 1900, takrat vedno več Slovencev tam študira. Mogoče tudi spodbojenih z njenimi besedili. Ne? In se da potem lepo uporabiti njene predstavitve scene tam ali pa enako velja za Sarajevo, ne? Kjer je živela Kobilca, ki je tudi slikala neke izrecne ženske vsebine v Bosni in se potem recimo lepo to poklop z pisanjem od Zofke Kveder. Mogoče toliko? Hvala za to izredno dragoceno, ker je pravzaprav, kot sem že rekla, prva sploh ocena tega opusa. Te prispevke v Pragi je objavljala v Ljubljanskem zvonu Slovenskem narodu od leta 1904 naprej, pa tudi v reviji Domači prijatelj. To je bila revija, ki jo je izdajal češki tovarnar František Vidra in da je pravzaprav uspelo postati urednica revije, ki se sicer izhajala v slovenščini, se o tem bo Vladka več povedala, ampak v češkem prostoru je pravzaprav posledica tega, da si je v Pragi pridobila izredno široko mrežo znank in znancev, ki so ji potem tudi omogočali različne možnosti objav v tem prostoru, ne samo v tej reviji, ampak tudi v čeških revijah in časopisih. Tako da predajam kar besedo Vladki, ki se je, kot rečeno, s domačim prijateljem natančno ukvarjala in nam bo lahko malo več o tem povedala in takoj ti, Vladka, dam tudi slikco, za katero si prosila. Hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni. Hkrati bi želela na začetku tudi jaz čestitati urednici za to monumentalno delo, pet knjig zbranega dela. Tudi moje delo v zvezi z Zofko Kveder se je začelo v tistem obdobju, ko je Katja Mihurko-Ponič pričela ustvarjati uredniško, torej prvo knjigo zbranega dela, ne, in sem bila res začudena, ko sem slišala zdaj to številko, da je to bilo že pred 13 leti. Približno takrat, oziroma nekoliko pozneje, sem se tudi jaz torej ukvarjala, kot je bilo že rečeno, z urednikovanjem Zofke Kveder pri reviji Domači prijatelj in naslovnica, ki jo vidite projicirano, je iz prve številke, iz prvega letnika 1904, in posebej sem si želela, da za občutek, kaj je ta revija pomenila za tako slovenski literarni prostor kot širše kulturno in tudi za češko-slovenske stike, sem želela, da vidimo to reprodukcijo. Če podrobneje pogledamo torej nad naslovom revije, vidimo dve alegorični podobi.
dve ženski, ki si podajate roke, torej Češka in Kranjska oziroma Ljubljana. Če pogledate tudi grba, mislim, da tisti z zvoniki oziroma stolpi je od mesta Praga. Zdaj za desnega pa nisem čisto prepričana, ljubljanski menda ni, ne vem, če je dežela Kranjska, mogoče če je kak zgodovinar bi znal bolje povedati, ne, gre za orla, mislim, da ne. Kar je pa tudi zelo pomembno tukaj, je pa seveda dejstvo, da je to revijo, ta mesečnik, brezplačni, izdajal češki tovarnar Vidra, František Vidra, ki je prodajal oziroma izdeloval žitno kavo. In zato tudi, kot vidite, žito v emblemu, ne, oziroma obdaja ta emblem. In to žitno kavo je prodajal neposredno preko, tako da so ljudje naročali žitno kavo in ta revija, domači prijatelj, je prihajala na domove mesečno s paketi kave. In revije ni bilo mogoče posebej naročiti, torej posebej je kupiti, ampak so bili upravičeni do nje samo naročniki njegovih prehrambenih izdelkov, večinoma kave. Z leti je potem proizvajal tudi druge izdelke, kot je recimo otroška hrana, predstavljamo si na začetku 20. stoletja in to svojo otroško hrano je potem reklamiral s takimi rdečeličnimi otroki in potem so tudi naročniki teh izdelkov, ki so bili hkrati bralci in so ustvarjalci domačega prijatelja, pošiljali fotografije svojih zdravih otrok. In zakaj govorim o tem? Ker ko sem listala vseh teh 11 letnikov revije Domači prijatelj, sem velikokrat naletela na umetniško besedilo na eni strani in na drugi strani reklamo za otroško hrano ali žitno kavo ali pa tako imenovane jušne pridatke. To se pravi, to so bile takratne jušne kocke in drugi izdelki. Zdaj, mogoče se nam zdi nekoliko, oziroma gotovo se nam zdi zabavno združevanje nečesa takega, kot je proizvodnja hrane in literature. In resnično je bil marsikdo v dvomih, ko se je to začelo, vključno z Ivanom Cankarjem, ki je bil tudi redni, tako imenovani sotrudnik domačega prijatelja. Vendar je v pismu Zofki Kveder zapisal, da mu ta reč ni pogodu, ampak ne dvomi, da bo uspela, če jo ima v rokah Zofka Kveder, oziroma če jo imaš ti, ker sta se seveda tikala. Ivan Cankar je bil samo eden od sodelavcev revije, pogosto tudi zato, da je dobil honorar. Honorar pa je bil zelo pogosto tudi argument oziroma povod za druge soustvarjalce. To pa so bili poleg Ivana Cankarja, Antona Aškrca oziroma uveljavljenih imen, s katerimi je Zofka Kveder na začetku leta 1904 si ustvarjala na vse zadnje uredniško ime, so bili neznani avtorji, oziroma ona jim je seveda tudi rekla pozneje, ko je o tem pisala, autodidakti, pa ne samo danes znani literarni ustvarjalci, kot sta France Bevk in Preži Hovoranc, ampak številni, ki pozneje si mogoče niso ustvarili zelo velikega slovesa, vendar so se preizkušali v literaturi, ona pa jim je bila pri tem mentorica. In v enem izmed člankov sem se ukvarjala tudi z njeno vlogo urednice mentorice v prilogi, ne v prilogi, ampak v rubriki tega mesečnika, ki se je imenovala Listnica uredništva. Tudi ko se je Preži Hovoranc spominjal na te svoje začetke, je svoj zapis naslovil Listnica uredništva. To je bila rubrika, ki jo je v tistem obdobju imelo oziroma imela marsikatera literarna revija.
Predstavljajmo pa si, v tistem obdobju so torej izhajale literarne revije v Sloveniji, Ljubljanski zvon, Dom in svet, Slovan. In prav te revije so tudi prijazno pozdravile nastanek nove revije, ki je v slovenščini izhajala v Pragi. Pozorni pa moramo biti na to, da uredništvo ni bilo v Pragi ves čas, ampak večino časa v Zagrebu, kjer je takrat Zofka Kvegar živela. Tako da ona je urednikovala v Zagrebu, besedila, urejena pa pošiljala po pošti v Prago, kjer so potem to natisnili in skupaj s kavo oziroma drugimi prehrambenimi izdelki poslali v Slovenijo oziroma takratne dežele, kjer so živeli Slovenci. Veliko bralcev se je oglašalo tudi iz krajev, ki niti danes ne sodijo v okvir slovenske države, pa ne gre samo za današnje zamejstvo, ampak so bili to Slovenci, ki so bili razseljeni po celotni takratni Avstriji oziroma Avstro-Ogrski, pa tudi, tudi odkot drugod so se javljali v posameznih rubrikah ali pa kot avtorji. No, ampak kaj sem želela prej posebej še izpostaviti, je, da je v listnici uredništva veljala za prav posebno, kako bi rekla, mentorico, ki je imela prav poseben stil. Namreč ni skoparila s kritiko, seveda je znala biti tudi konstruktivna, ampak pogosto tudi je zavračala posamična besedila na zelo duhovit način in Preži Hovoranc je zapisal, da je velikokrat prebiral listnico uredništva samo zato, da bi videl, da bi se učil na napakah drugih, ne? Torej, kaj je pokritizirala drugim. Listnica uredništva je bila sicer namenjena za komunikacijo z bralci oziroma soustvarjalci revije, vendar jim urednica ni pisala in odgovarjala vsakemu posebej, ampak je v takem drobnem tisku, vsake številki na zadnji strani so bili napisani ti odgovori oziroma komentarji. France Bev, ki je bil strašno ponosen, ko je bil, dobil prvi honorar, ravno tako Preži Hovoranc in kasneje, leta 1926, to je tik pred svojo smrtjo, je Zofka Kvegar objavila spominski zapis v časopisu Jutro na to obdobje, kako se je zelo dobro razumela takrat so ustvarjalci revije, da jim je bila naša Zofka, da so jo tako imenovali. No in na tisti zapis so se ji odzvali nekdani avtorji, nekateri in so ji povedali, kako jih je v marsikaterem trenutku rešil njen honorar oziroma nakazilo, ki so ga dobili takrat od Vidre, od tega tovarnarja. Zdaj, zanimivosti o njenem urednikovanju je ogromno. Nekaj sem skušala strniti že nekaj oziroma v par člankih, ki jih je omenila Katja. Predvsem bi pa želela poudariti samo nekaj dejstev kot nekakšen izvleček in to je, da se moramo zavedati, da Zofka Kvegar takrat, ko je sprejela to urednikovanje, ni bila stara še niti 26 let. Čeprav je bila že na nek način uveljavljena avtorica, saj je za njo bilo že nekaj knjig kratke proze in tudi knjiga dram. Vedeti moramo tudi to, da je prav v Pragi leta 1900 izšla njena prva knjiga kratke proze, znamenit Misterij žene, in da kot je povedala tudi moja predhodnica, stiki med Prago in Ljubljano v tistem obdobju niso bili tako zelo nenavadni, kot se nam mogoče zdi danes in da domači prijatelj pravzaprav ni bil edini časopis, ki je v slovenščini izhajal v Pragi, je pa res, da je bil eden redkih s tako dolgo, torej da je izhajal tako dolgo, 11 let, prekinila ga je prva svetovna vojna, da pa je ta tradicija družinskega literarnega mesečnika bila tako zelo
cenjena pri Slovencih. O tem govori dejstvo, da je leto dni po njenem, po njeni smrti, umrla je leta 1926 v Zagrebu, da so v Ljubljani začeli izdajati novi domači prijatelj, ki je izhajal do leta 1941, torej ga je zopet prekinila vojna, njegovo izhajanje, in da so se v prvi številki posebej poklonili temu prvemu domačemu prijatelju in objavili, da pravzaprav želijo nadaljevati to tradicijo, da prihaja literatura v, vsak dom na nek način. Mislim, da bi to bilo na nek način približno vse. Nisem prebrala nobenega sočnega citata, ki so odlični, tako da vam predlagam, ne, tudi ta posnetek je z Deliba, to se pravi digitalne knjižnice, kjer lahko pač vsak dostopa do, domačega prijatelja, več kot 100 let starega literarnega časopisa, ki ga je urejala Zofka Kveder v tistem obdobju kot ena redkih urednic oziroma edina urednica izključno literarnega časopisa, ki izhaja v slovenščini. Hvala lepa tudi za to zanimivo predstavitev, ki je osvetlila še torej ta malce bolj komercialni vidik, ki je pa seveda bil zelo pomemben, kajti v tem obdobju se je Zofka Kveder preživljala, kot je bilo že zapisano v tem prispevku, kratkem na začetku sama, torej je to pomenilo zelo pomemben vir dohodka sebe, tudi seveda in ščerko, tako da je vsekakor to bil pomemben del njenega življenja in ustvarjanja. Kasneje je zanimivo, da v obdobju, ko je, ko je še urejala domačega prijatelja, se je lotila urednikovanja še enega časopisa oziroma bolje rečeno priloge časopisu, in sicer je bila to ženska priloga časopisa Agrammer Tagblatt, to je bil časopis, ki je v Zagrebu izhajal v nemščini. Zofka Kveder je takoj, ko se je preselila v Zagreb, začela sodelovati v redakciji, to je bilo pravzaprav tako tipično novinarsko delo, njeni prispevki niti niso velikokrat podpisani iz tega obdobja, ko pa je dobila možnost, to je bilo leta 11, urejati prilogo, pa je seveda imela nekaj, kar bi danes mogoče skoraj imenovali kolumne. To se pravi, skoraj v vsaki številki, to je izhajalo na dva tedna, je objavila en tak zapis. In kot že rečeno, dr. Matjaž Birk se je s temi besedili ukvarjal zelo natančno, tudi z literarno vednega stališča, tako da mislim, da nam bo marsikaj lahko povedal o tem zanimivega. Ja, prav lepa hvala za vabilo. Včasih mi, da lahko govorim o tako ugledni družbi strokovnjakin in iskrene čestitke za tvoje vrhunsko redakcijsko in znanstveno delo, ki si uvrstila Zofko Kveder v slovensko plejado. Čestitam. Torej, jaz bi vam mogoče kar nekaj prebral, kar sem pripravil, in sicer je dejstvo, to, kar smo tudi slišali, da literarno in publicistično snovanje Zofke Kveder Jelovšek za nemške časopise je bilo dolgo časa in je še vedno znanstveni deziderat v literarno-znanstvenem kvedroslovju, če ga lahko tako poimenujem. Tej civilisi sem dodal nekaj barvnih odtenkov z izsledki raziskav Zofkinega pisanja za zagreški časopis Agrammer Tagblatt in njegove priloge, in sicer tiste občasne, kot so bile recimo božična priloga, in pa tudi stalne, kot je bila že omenjena znamenita Frauenzeitung. Priloga jasno namenjena ženskemu bralstvu, ki jo je Zofka urejala in za njo prispevala številna besedila. Vse ženskemu bralstvu namenjene priloge nemškega časopisja iz Habsburških pokrajin so imele svojo veliko vzornico, to je bil Frauenzeitung, ki jo je leta 1849 ustanovila znana nemška borka za ženske pravice in pisateljica Luise Otto Peters. Agrammer Tagblatt je izhajal v obdobju od 1885 do 1923 kot naslednik
leta 1853 ustanovljenega Agramer Zeitung. Tako Agramer Tagblatt kot njegov predhodnik sodita v kategorijo nemškega regionalnega časopisja iz Habsburških pokrajin, žensko prilogo Frauenzeitung pa uvrščamo v kategorijo časopisov, nemški termin bi bil Zeitschriften, ki so bili v Habsburški časopisni krajini namenjeni določenemu segmentu bralstva, in ker se je ženski segment bralstva v drugi polovici 19. stoletja začel povečevati, se je kar nekaj vodilnih regionalnih časopisov v avstro-ogrskih pokrajinah umislilo priloge namenjene ženskemu bralstvu. To ne velja zgolj za Agramer Tagblatt, časopis, ki izhaja v deželni metropoli, marveč tudi za nekatere časopise iz submetropol. Med njimi mednje sodi recimo tudi Marburger Zeitung, ki se prilogi za žensko bralstvo ni odpovedal niti v vojnem času. Kot smo že slišali in kot je iz avtoričine biografije znano, se je Zofka Kveder v začetku maja 1906 z možem Jelovškom in v Pragi rojeno hčerko Vladošo preselila v Zagreb. Svojo pot v zagrebsko-nemško kulturno polje si je tlakovala v času bivanja v Pragi, odkoder je zagrebskemu Agramer Tagblattu v objavo pošiljala prispevke. Prvi je izšel celo v času, ko je bila Zofka še v Švici, torej to je konec leta 1899. Nesporen vpliv na Zofkino poklicno uveljavitev v Zagrebu pa je imela tudi, to smo slišali, njena vpetost v številna idejno-kulturna omrežja v srednjem evropskem prostoru. Prevzem uredništva ženske priloge lahko interpretiramo kot dokončno umestitev v središče nemškega časopisnega, literarnega in publicističnega polja v mestu Zagreb in širše na Hrvaškem, ne zgolj v kontinentalnem, marveč tudi v njenem primorskem delu. Zofkina publicistika iz Agramer Tagblatt in seveda Frauenzeitung, pri čemer imam v mislih kritiko, reportaže, potopise in komentarje, je bila medij za senzibiliziranje javnosti za problematiko družbene enakopravnosti žensk, posebej pomembno, in to bi želel izpostaviti, pa tudi za propagiranje slovenske ženske pisave v nemškem kulturnem prostoru in obratno nemškega leposlovja za ženske in feministične literature v južnoslovanskem kulturnem prostoru. Kajti vedeti moramo, da je med bralkami nemških časopisov bilo veliko takšnih, ki so bile z idejo feminizma in njegovimi koncepti ter s feministično literaturo socializirane prav preko nemškega kulturnega prostora in njegovih medijev, kar je značilno za mnoge borke za ženske pravice in kulturne posrednice. Med njimi naj na tem mestu omenim tudi znamenito Cvajgovo prevajalko in povojno disidentko Angelo Vode. Recenzije in reportaže iz družbenih okolij, kjer so pomembno vlogo igrale ženske, denimo v zdravstvu, v šolstvu, pa tudi v tradicionalno moških družbenih podsistemih, kot so bili znanost in tehnika, poljedelstvo in živinoreja, so odločilno vplivale na procese literarne kanonizacije, kot tudi na profiliranje ženskih središč moči in pripadajočih strokovnih diskurzov, ter s tem na pluralizacijo družbenih diskurzov nasploh v obdobju na prelomu stoletja do Prve svetovne vojne. Naj omenim, da je bila med peresi v feljtonu Agramer Tagblatta najdemo kar nekaj ženskih peres. Med njimi bi želel zaradi poudarjene identitetne večpolarnosti omeniti pero slovenske gledališke igralke Zofije Borštnik-Zvonarjeve, znamenite interpretinje Ibsenovih likov, ki je poleg gledaliških desk obvladala tudi režijo, bila pa je tudi avtorica strokovnih odzivov na gledališke kritike. To, kar je kolegica povedala, ni šlo za neke kritike, za neke
metas diskurs, ampak za neke odzive na tisto, kar je bilo zapisano. In prav tako tudi jaz mislim, da je šlo za odzive v tistem smislu, da je bilo pač neko razmišljanje, ki je bilo oplemeniteno z nekimi izkušnjami v komunikaciji z okoljem, v katerem je delovala. Ne, konkretno recimo z obiskovalci recimo v gledališču in tako naprej, ki so se seveda dobivali v kavarnah in v prostorih, kjer je prišlo do komunikacije med ljudmi, ki jih je to enostavno zanimalo in ki so o tem želeli obvestiti tudi javnost. Borštnik Zvonarjeva se je v Agramer Tagblatu pojavila kot avtorica potopisja. Pomembno pa je tudi, da sta za feljton v Agramer Tagblatu besedila prispevali tudi ugledna hrvaško-avstrijska pesnica in pisateljica Pavla Plemenita Preradović, ki je mimo grede avtorica zadnje avstrijske himne, in Zofkina sovrstnica Adela Milčinović. Prvi Zofkin prispevek, če ostanem še pri Agramer Tagblatu, je izšel za Božič leta 1906. V letu, ko je Zofka Kveder prevzela urednikovanje Frauenzeitunga, je predbralstvo Agramer Tagblata, namreč pisala je tako za Frauenzeitung kot za feljton Agramer Tagblata, se je nekako pojavila pred bralstvom najprej kot prevajalka in sicer pripovedi slovenskega Karla Maja, kot so imenovali novinarja in literata Frana Josipa Knafliča. Prevodom so sledili publicistični prispevki, med njimi prispevki o kulturi, v katerih pride do izraza avtoričina posredovalna vloga med slovensko in hrvaško kulturo preko nemškega jezika in kulture ter njunih medijev. Avtorica je bila prepričana, da je slovensko-hrvaški transfer ključnega pomena za razvoj sodobne slovenske književnosti. Izkaže se kot zagovornica kulturnega transferja znotraj južnoslovanskega prostora nasploh in v prispevki z velikim navdušenjem recimo poroča o delovanju slovenske matice in mladike, o slovenski literarni moderni in o literarnem prevajanju v luči družbene modernizacije. To pomeni, da se izkaže tudi kot izjemna poznavalka sodobne slovenske književnosti in se zavzame za prevode del evropske literarne moderne v slovenski jezik z malce presenetljivim pridržkom, torej na prvi pogled presenetljivim pridržkom za prevode iz nemškega jezika, kjer se je zavzela za recepcijo v izvirniku, saj naj bi bilo s pričo prevodov slabše kakovosti in vse splošne prevlade nemščine v javnem prostoru, do katere je bila sicer izjemno kritična, prevajanje iz nemščine, citat, eine Energie Verschwendung, potrata energije. Torej, toliko za uvod v Zofkino, pisanje za Agramer Tagblat, morda pa kaj več o urednikovanju in o samih prispevkih kasneje. Hvala lepa. Omenila bi še, da je seveda dr. Matjaž Birk napisal dva zelo poglobljena članka, upam, da sem da ne, še kakšnega, ki sem ga spregledala, tako da so te njegove ugotovitve tudi seveda dostopne na ta način. Omenil je tudi, da je bila Zofka Kveder kulturna posrednica, dejansko se je gibala v različnih kulturnih okoljih in iz njenega opusa je včasih razvidno, da je nekako imela kar težave s tem, da bi se morala umestiti v samo en prostor, v samo eno nacionalnost in zdi se, da je nekako kot neko rešitev iz tega odkrila v novi državi,
ki seveda odraža njeno ime tudi njena revija Jugoslovenska žena, ampak seveda ta revija je pa prinesla pravzaprav s temi objavami tudi kar veliko neprijetnih trenutkov, ampak mogoče najprej, preden se tem posvetimo, še nekaj besed o tem, kako je sploh začela urejevati revijo Ženski svet in kaj je prinašala. Ja, hvala za vabilo. Kot zgodovinarka se ukvarjam s prelomnim časom razpada Habsburške monarhije in nastanka jugoslovanskih držav in ravno to je bil čas, v katerem je Kveder urejala in izdajevala revijo Ženski svet v Zagrebu. Začela je septembra 1917, nato po prevratu in osvoboditvi novembra 1918 je preimenovala v Jugoslovansko ženo, tako rekoč programatski naslov. Podnaslov revije je bil mesečnik za kulturne, socialne in političke interese jugoslovenskih žena in to je bil tudi program, torej aktualno, politično, kulturno, družbeno dogajanje, žensko vprašanje, ženska gibanja v Jugoslaviji in po svetu, seveda tudi objava literarnih prispevkov, poezij in tako dalje. Zanimivo je, da je prispevke v reviji objavljala v treh jezikih, torej v hrvaščini, slovenščini in srbščini ali kot to sama na nekem mestu imenuje, sva tri narječja, ijekavština, ekavština in slovenščina so bila zastopane že v prvi številki revije in to je bil za njo znak, da je to bila prava jugoslovanska revija. Tudi zanimivo je, da so bili prispevki objavljeni tako v latinici kot tudi v cirilici po letu 19 in sama je na nekem mestu izrazila mnenje, da bo v prihodnosti v državi SAS zmagala latinica, zato ker je praktična in da bo latinica zmagala tudi po celem svetu. Imela je različne prispevke, ki jih je pisala sama, opombe tudi uredništva, ki kaže tudi na različne težave, naprimer finančne težave, stroški tiska, papirja v vojnem in povojnem času so bili seveda veliki, ampak tudi v nekaterih opombah omenja napade na njo zaradi izdajanja tega časopisa iz političnih, moralnih in drugih razlogov. Revija je zelo obsežna, na nekem mestu piše, da je v prvih treh letnikih že več kot 1200 strani objavila in da je zato tudi težko podati pregled tega dela. Omenjala bi rada nekaj področji, o katerih je sama pisala v tej reviji. Prvo bi nekako poimenovala biografsko-literarne portrete in prispevke, ko je ob priliki različnih življenjskih jubilejev ali v nekrologih podala upoglede v življenje različnih političnih literarnih osebnosti. Tako je naprimer objavila prispevek za 50. rojstni dan Franje Tavčarjeve kot voditeljice slovenskega ženstva. Objavljala je prispevke, v katerih se je ukvarjala z češkimi pesnicami in pisateljicami. Ali pa ob smrti Ivana Cankarja je seveda pisala o njemu in ga tudi zelo pohvalila, da nihče še v Jugoslaviji ni doslej ustvaril čistejših, idealnejših ali svetlejših ženskih likov, kako ravno on. Drugo področje, ki mene osebno zelo zanima, je torej področje, kako se pozicionira napram jugoslovanski državi, nastanku Jugoslavije, podpre Majniško deklaracijo, objavlja različne članke, ki se ukvarjajo z vprašanjem meja te nove jugoslovanske države, poziva ženske, najbolj navdušene jugoslovanke in patriotinje. In zanimivo je tudi prispevki, v katerih piše o jugoslovanskih ženskih gibanjih, predvsem o Narodnem ženskem savezu države SAS. Objavi več kot 20 strani dolg članek, ko je obiskala kongres tega Narodnega ženskega saveza v Beogradu. Opisuje osebna srečanja, pogovore, ki jih je imela na tem kongresu in potem v delu, kjer opisuje Slovenke na tem kongresu, zapiše, da se je sama držala Hrvatic, ker med njimi dela in živi, in da je Jugoslovanka, ker ne ve, kaj naj odgovori, če jo kdo vpraša, ali si Hrvatica ali Slovenka, ker sem eno in drugo v isti meri.
Tretje področje je seveda vprašanje emancipacije, enakopravnosti žensk, različnih področji, izobraževanje, politika, socialna vprašanja. Tako je že v prvi številki objavila programatični članek Šta hočemo, tudi nek, bi rekla, poznan povzame zopet ta naslov, ki ga je imela podobno v Slovenki in se ukvarja z heroizmom žensk v svetovni vojni in zahteva enakopravnost na socialnem, političnem, poklicnem področju, tudi finančno, med drugim omeni in kritizira, da ženske zaslužijo 2 do 3-krat manj kot moški, torej zelo aktualno vprašanje. Po drugi strani je zanimiva neka izjava, ki jo ima v zvezi s političnimi pravicami, z vprašanjem volilne pravice v jugoslovanski parlament, kjer pravi, da je bila trenutno, torej na začetku Jugoslavije, proti temu, da se ženskam takoj da volilna pravica, čeprav se že sama 20 let bori za popolno politično enakopravnost. Zakaj? Bala se je, da bi te ženske ojačale reakcijo. Vendar pravi, da se je takih malenkostnih ozirov takole hitro otresla, ker tudi če bi bile v parlament izvoljene najreakcionarnejše žene, bi bilo to še vedno bolje, kot če ne bi v našem zastopstvu sedela nobena žena. Vsak dan ženske doživljajo nepravice, ker nimajo nobenega političnega pomena. To je bila torej njena politična ocena. Ob koncu bi se rada vrnila k Ljubljani, k neki povezavi k Ljubljani in tudi k splošnem slovenskem ženskem društvu v Ljubljani. V knjigi je objavljena ocena Kvedrove ob izdaji publikacije Slovenska žena leta 1926, ki jo je to slovensko žensko društvo izdalo ob jubileju. In v tej publikaciji Slovenska žena je Minka Govekarjeva napisala biografijo Kvedrove, v kateri je tudi podala neko kratko in zanimivo oceno te revije in sicer pravi takole, citat, bila je to pač najlepša, najresnejša in v vsakem pogledu najboljša jugoslovenska ženska revija, kar jih je kdaj izhajalo in jih sedaj izhaja. Bogata po vsebini in lepa po vnani obliki se je energično, a trezno in umirjeno borila za žensko enakopravnost na vseh poljih. Neizbrisano stane madež na Hrvaticah, Slovenkah in Srbkinjah in neodpustljiv je naš greh, da smo ta hrvaško-slovenski srbski ženski list gmotno in drugače tako malo podpirale in je zato moral prenehati. Konec citata. In moja druga in zadnja povezava in sicer spomladi leta 1919 je to splošno žensko društvo v Ljubljani izjavilo, da smatra tu list jugoslovansko ženo za svoj list, torej kot za svoje glasilo. In ob tej priliki je Kvedar izdala neko opombo uredništva, tudi nekaj redkih, kjer sama piše v slovenščini pod naslovom Sestre, kjer je s ponosom javila, da so jo napredne Slovenke izbrale to njeno revijo za svoje glasilo. In tam piše, citat, sem se rodila v Ljubljani med Slovenci in kakor ptica ljubi svoje gnezdo, tako ljubim jaz naš slovenski kraj, naše gore, naše hribe, naše gozdove, naše vode. Včasih mislijo Slovenci, da sem jih pozabila. Jugoslovanka sem z dušo in telesom. Ljubim bujni, malo lahkomišljeni ali tako duhoviti, veseli, krasni Zagreb, v katerem živim. Ljubim stoplo, neopisivo ljubeznijo, junaški, mučeniški, nepremagljivi Beograd. Ali zato jaz Ljubljane nisem pozabila? Kako bi pozabila tisto grudo zemlje, iz katere sem izrasla in ki mi je dala vse, kar je v meni najlepšega in najzdravejšega? Konec citata. Hvala. Hvala tudi za ta izjemno bogat in zanimiv prispevek, ki tudi pravzaprav priča o tem, kako pogumna oseba je bila Zofka Kveder, kajti ko je začela izdajati ženski svet, je to bilo v bistvu še vedno obdobje vojne z vsem pomanjkanjem, o katerem je recimo pisala tudi v prilogi Frauenzeitung, ki je tudi z tega vidika kot neko pričevanje o prvi svetovni vojni izredno zanimivo. Je pa seveda ženski svet tudi neka končna točka,
točka njene feministične misli, ki se je pa začela, kot je Tina že omenila, že v Slovenki z tem člankom Kaj hočemo in tudi drugimi, v katerih se je dotikala ženskega vprašanja. Imela je tudi številna predavanja, ki jih je potem kasneje objavljala kot članke in so tudi seveda zbrani. Tako da ta njena misel je zelo seveda zanimiva. Zdi se mi, da je ena izmed prvih, ki je v slovenskem prostoru recimo omenila feministke, kot je recimo Mary Wollstonecraft, ki takrat pač jaz prav veliko omemb v tistem obdobju nisem našla teh oseb, tako da je gotovo tudi jo mogoče umestiti v to tradicijo. In kot rečeno, nekaj besed o tem je napisala profesorica doktorica Eva Bahovec in bi sedaj prosila še Kajo, če lahko prebere, kar je napisala. Še mikrofon, prosim. Spoštovane in spoštovani, ženska intelektualna gibanja je skoraj vedno spremljala skrb za tiste avtorice ženskega spola, ki se zauzemajo za feministično misel, jo predstavljajo, analizirajo, kritizirajo, razširjajo in ne nazadnje naredijo vidno. To je eno od osrednjih gesel intelektualnega feminizma. Narediti vidno, razkriti prikrito, izključeno, pozabljeno. Če so bile ženske skrite pred zgodovino, kot je zapisala Sheila Rowbottom, moramo usmeriti vse sile v diametralno nasprotno smer. Vendar pa to ni samo dopolnilna zgodovina, ampak zgodovina reorientacije mišljenja kot takega, filozofije kot take in naše aktualnosti kot take. Knjiga Zofke Kveder, ki je pred nami, že peta v seriji njenih zbranih del, je zagotovo na strani zgodovine, ki je nadse aktualna, tako v običajnem kot v razsvetljenskem pomenu besede. Prva med več deset avtori v zbirki zbrana dela slovenskih pesnikov in pisateljev, edina ženska med 40, ali morda, če bi si lahko sposodili dikcijo odlične medievalistke Marine Warner iz njene študije o mariološkem materinskem liku v knjigi, edina svojega spola. Peta knjiga zbranega dela Zofke Kveder, ki je pred nami, je plod izjemne zauzetosti, natančnega raziskovalnega dela in dolgotrajnega izdajateljskega napora urednice Katje Mihur-Koponiš in založbe ZRC SAZU. Doktorico Katjo Mihur-Koponiš poznam že iz študijskih let, ko je prišla nekega dne pokazati svojo osebno zbirko pozabljenih pesnic in pisateljic, ki jih je imela zapisanih na desetine. Tako kot Simone de Beauvoir, v drugem kontekstu si je zastavila vprašanja. Kje so ženske? Kam so izginile? Kaj je ženska? In se v odgovor z vsem veseljem lotila natančnega popisa, ki smo ga z nič manjšim veseljem vzeli v roke. Zofki Kveder je kmalu, upravičeno, pripadlo posebno mesto. Zofka Kveder je postala osrednje ime, življenje in delo Katjinega ustrajnega raziskovanja. Opusu Zofke Kveder v književnosti, kritiškem pisanju in ne nazadnje feminizmu, nikakor ni bilo dodeljeno mesto, ki mu pripada, poleg tega pa je zdaj bila postavljena v ospredje metodološka inovacija, hkratno raziskovanje v različnih jezikih, v katerih je Zofka Kveder pisala in ustvarjala, tako da smo dobili veliko bolj realno sliko o njeni veličini. Raziskovanje se je razraslo v izjemno doktorsko disertacijo, ki smo jo takoj objavili v feministični zbirki Delta s pomenljivim naslovom Drzno drugačno. Kdor je še nima, imam nekaj izvoda v sabo. To je bilo leta 2003. Danes, 15 let kasneje, je pred nami impozantna zbirka zbranih del. Najlepša hvala za njo. Najlepša hvala za vašo feministično skrb za druge in etiko skrbi, ki nam je lahko vsem za zgled, ne glede na to, da se mestoma dogodi, da je prav v feminističnih krogih prav ta skrb in prav to delo spregledano. Prav za to in prav proti temu. Nova izdaja Zofke Kveder je znamenje, da gre v našem skupnem projektu razsvetljenskega feminizma in odločitvi za skupno delovanje na bolje od zdaj in naprej. Izid pete knjige je vsekakor razlog za veliko slavje. Iskrene čestitke. Hvala.
Hvala tudi za te res prijazne misli profesorice doktorice Eve Bahovec, ki je dejansko takrat na začetku moje poti zelo pomembno zaznamovala moje delo s svojo mislijo in tudi prijazno strokovno podporo. Tako da res nekaj knjig pravi Kaja, da je prinesla zraven, da jih ne boš odnesla, ker so težke, ker obrnite se na njo. S tem nekako bi prvi del zaključili. Prvi del je bil zelo dolg, tako da ne bo zdaj še enako dolg drugi del. In bi kar povabila, ravno zato, ker smo že kar precej časa skupaj, tudi občinstvo, publiko, če imate kakšno vprašanje, da ga zastavite mojim gostjam in gostu. Bom tudi jaz poskušala, če ne bo drugače nanj odgovoriti, tako da to je zdaj priložnost, potem bo samo v neformalnem delu še prostor in čas za vprašanja. Tako da je morda kakšno vprašanje ali zgolj komentar? Zdi se dan. Aha, Jelka, Kernoštrajn, izvoli Jelka. Hvala. Je, mene zanima, kako je zdaj s temi nemškimi torej članki v pač, teksti, ne, v hrvaščini in nemščini, ne, ker v češčini je menda ni pisala, ne, v glavnem. A so to zdaj vključeni notri v to zbrano delo ali ne, glede na to, da pač niso izvirno slovenski? Ne, v teh izdajah teh besedil ni. Jaz sem sicer vedno, kadar gre za besedila, ki so v slovenščini in v nemščini, pravzaprav enaka, izšla sem to navedla, ni pa nemških in hrvaških besedil. Na začetku zbirke smo se tako odločili, je pa res, da je to zelo velik tudi uredniški podvig, ki bi zahteval seveda spet potem jezikovno, zelo natančno obdelavo, tako da to je seveda izziv za prihodnost. Tu so zdaj zbrana čisto vsa slovenska besedila, ostala pa upajmo, da tudi doživijo seveda takšno obdelavo. Da še kakšno vprašanje? Sicer bom jaz zaključila za čisto klasičnim vprašanjem, na katerega bom pričakovala malo bolj kratek odgovor, ker mogoče se bo kdo vendarle želel obrniti še na kolega in kolegice kasneje. Pravzaprav, kot rečeno, tradicionalnim vprašanjem, ki je morda vidite današnjo aktualnost Zofke Kveder, kaj sporoča današnjemu bravcu ali bravki. Lahko spet po istem vrstnem redu, kot smo začeli, ker si ti biti najdlje časa tiho. Jaz sem tudi najdlje časa tiho možda, ker tjele vse in kar se tiče nje kot nekoga, ki piše veliko ni umetnosti, ne, tega vse in zelo malo. Ne. In tudi jaz moram reči, da tjele jaz lahko samo naprej predam besedo, ker kar se tiče v bistvu njega tega pisanja o veliko ni umetnosti, to ni zdaj nekaj, kar bi bilo naravnano na neko prihodnost ali pa kar bi dajali neke sodbe o tem, kaj bo, kako bi morali biti ali pa kaj podobnega. Ne. V bistvu tukaj le, kolikor jaz pač to poznam, gre predvsem res za neko tako poročanje. Ne. Kar se pa tiče potem nekih mnenj, veliko ni umetnosti ali pa kaj podobno drugje, gre pa v bistvu predvsem za neko doživljanje, ne, kjer spet ona ne narekuje o tem, kaj in kako naprej. Ker si pa predstavljam, da bi pa drugi imeli, mora si kaj zapovedati, ne, bom jaz zdaj kar lepo dala naprej besedo, pa bom še malo tiho. Ja, hvala lepa, upam, da je to zdaj letelo name, da lahko kar podvzamem besedo, če malo spregovorim v nekem arhaičnem jeziku, ki mi je, ko sem se ukvarjala podrobneje ne, z, z,
100 let starim ustvarjanjem, kar precej zlezo pod kožo, tega sem se zdaj spomnila, ko sem ponovno prebirala, kar sem napisala pred leti. In resnično bi se rada navezala na to njeno mentorsko vlogo. Namreč časopis Literarni mesečnik Domači prijatelj je prihajal v marsikatero hišo in ob desetletnici izdajanja je tudi sam lastnik Vidra izjavil, zapisal v tej reviji, da pride ta časopis v marsikateri dom, kamor se po več let, zdaj citiram, ni zmotil potiskan list papirja. In dovolite, da vam preberem citat, ki ga je ob teh desetih letih zapisala Zofka Kveder. In pravi, zdaj si pa res predstavljate, to je bilo 10 let, to je bilo 1914. In to je bil čas, ko je ona že od 1906 živela v Zagrebu. Znano pa je, da je marsikateri kroatizem v jeziku očital že sicer dober prijatelj Ivan Cankar. Ne? Zdaj, če to poslušate, boste tudi marsikaj zasledili. Naši čitatelji so tako raznovrstni, kakor morda od nobenega drugega lista. Domači prijatelj prihaja v mestne hiše in v koče gorskih vasic, daleč oddaljenih od železnic. Prodrl je vse sloje našega ljudstva in razširjen je ravno tam najbolj, kjer ni sredstev za posebni beletristični list. Pri malih ljudeh, pri kmetu in obrtniku. Za naše obmejne Slovence ima naš list, ki je brezplačen, še posebno važnost. 10 let. Z veseljem in ponosom se zavedamo danes, skoraj začudeni, da smo tudi mi storili nekaj za prosveto slovenskega ljudstva. Da naš trud morda ne bo ostal brez sledu. Marsikateremu trudnemu delavcu je bil naš listič dobrodošlo razvedrilo zvečer in v marsikateri hiši je bil naš domači prijatelj pozdravljen prijazno in z veseljem. In če končam s citatom in omenim še to, približno v tistem obdobju, oziroma mislim, da 1908 je začel izhajati Mentor, ki je bil pa namenjen izključno dijakom, torej dijaštvu. Domači prijatelj pa je bil časopis, v katerega so svoje literarne poskuse pošiljali ne samo mladi, ampak vsi, ki so v Zofki Kveder kot urednici začutili osebo, ki bo znala presoditi oziroma ki jim bo objavila tudi nekaj, kar ni bilo izvrstno, vrhunsko. Ampak ona je kljub temu, da je marsikaj takega objavila, odkrila tudi marsikateri talent, poleg Bevka, Prežihovega Voranca, tudi recimo Leo Fatur, ki je bila šivilja. In s tem se je med drugim tudi v nekem zapisu pohvalila, kako je ta njena mentorska vloga bila dragocena in resnično, če se navežem na današnji čas, nisem popolnoma prepričana, čeprav ne poznam tega področja dobro, če dan danes obstaja kakšna taka povratna informacija, mogoče pri javnem skladu za kulturne dejavnosti, ne, ampak vseeno se mi zdi, da to je bilo res nekaj tako prisrčnega na nek način, čeprav določeni krogi seveda so bili zelo proti temu, tudi so domači prijatelj tako slabšalno imenovali Kafe Cajtanga, tudi Prežihov Oranc pravi, da njegov oče nikoli ni bral te revije, on je bral Mir, ki je izhajal v Celovcu, ampak je prebirala mama in zbirala revije, tako da so imeli celotne letnike zbrane doma pri hiši. Mogoče samo še trenutek, če mi dovolite, in ker je Beti tako širokosrčno mi dala nekaj časa. O citatih sem pregovorila, na kak način je sočno zavračala ali pa spodbujala svoje soustvarjalce in recimo, kako je bila zelo kritična.
Odgovarjala je nekomu, ki je pisal ji kot AV. Oprostite, ali vaših pesmi in vaših ugank nikakor ne morem sprejeti. Vi ne znate niti pravopisa, niti slovnice. Pesniti ni tako lahka stvar, kakor bi kdo mislil. Potem drugemu, vaša črtica nima ne glave, ne pete. Pravopisa ne znate popolnoma nič, domišljavi ste pa kar za 10 mož. Pišete bahato. Kot razvidim iz vašega lista, se pač še marsikateri slabši spis sprejme, nego je ta. Zatrjujem vam, da vas je vaše samoljubje ogoljufalo. Če pa mislite, da vam delam krivico, pošlite vaše spise drugim urednikom, potem bodete že spoznali resnico, da je to pri vaši domišljavosti sploh mogoče. Če je to pri vaši domišljavosti sploh mogoče. In tako dalje, in tako dalje. Tako. Evo, hvala. Ja, torej, dela na področju torej, publicističnega in literarnega ustvarjanja v nemškem jeziku je očitno še veliko. Če rečem zelo enostavno, treba bo ponovno iti v Zagreb v nacionalno in univerzitetno knjižnico, ki hrani Agramer Tagblad in Frauenzeitung. Ni mi poznano, ali sta navedena časopisa med tem časom bila že digitaliziran, mislim, da ne. Morda pa lahko to predlagamo. Za neko utemeljitvijo. Torej, če se povrnem k tvojemu vprašanju, Katja, bi rekel, da me je vedno znova navdušilo v tistem pač fragmentu, ki sem ga obdelal, kako je z svojimi publicističnimi in literarnimi besedili prispevala k pluralizaciji družbenih diskurzov. In ne, morda bi kdo pomislil, seveda predvsem z publicističnimi besedili. Ne predvsem s publicističnimi besedili, ampak enakovredno tudi z literarnimi besedili. Na tem mestu bi rad opozoril tudi na to, da s tem, ko pravim pluralizacija družbenih diskurzov, gre seveda za odnose v prvi vrsti med spoloma, ampak ne samo to, v vojnem času recimo, v literarnih besedilih, ki jih je pisala, se to nekako poveže tudi z pluralizacijo zgodovinskih diskurzov. Torej nekako uvede z svojimi literarnimi prispevki neko žensko spominjanje vojnega časa oziroma žensko videnje vojnega časa. In pri tem v bistvu govorim o tem, da je nekako izostrila pogled bralstva, ženskega bralstva, s katerim je bila v idejnem sozvočju za tako imenovane prekrižane zgodovine, ne, histoire croisée, na kolektivnem in individualnem nivoju. Ne, in to se mi zdi izredno pomembno, izredno zanimivo in izredno fascinantno. Ne, jaz verjamem, torej zanimivo bo pogledati, kaj je bilo potem kasneje z ozirom na zgodovinske razmere, vojne, ne, to, kaj se je zgodilo z tem odpiranjem horizontov in pluralizacijo diskurzov, ampak kot primer bi vam rad prebral en kratek citat, ki sem ga prej prevedel iz nemščine, upam, da bo ustrezal. In sicer iz ene zgodbe, pripovedi z naslovom Die Witwe ali vdova, ki je izšel v aprila leta 1914, ne, in s katerim bi želel pač to pluralizacijo diskurzov nekako literarno tudi podkrepiti. Citat. Kdo bo fante z roko upeljal v tuji svet in jih tam zunaj naučil delati in zaslužiti za kruh? Nenadoma je bila Jana kot razsvetljena. Vstala je in rekla glasno, če zunaj tam oddaljavi, Črnogorca delo ne sramoti, naj mu tudi doma ne predstavlja hibe.
Naši, moji sinovi ne bodo pustili, da se njihova mati sama muči. Ne bodo odšli, se ne bodo drugod prodajali. Ne, svojih sinov ne pustim nikamor, ne na morje, ne v tuje tovarne, nikamor. In tudi na vojno ne. Je ni krvi, ki bi kupila nebesa. In če pri nas moški delajo, bo bolje, lepše. Konec citata. Toliko pač podkrepitev tega. Hvala lepa. Mogoče lahko podelim razveseljivo novico glede raziskav nemškega opusa. Kolegica doktorica Rena Samide je uspela navdušiti doktorantko, ki se bo s tem ukvarjala, tako da gre do stvari naprej, to je aktualizacija. Šestina, prosim. Ja, hvala. Kolega je ravno omenil o pomembnost spominjanja in seveda kot zgodovinarka bi rekla, da je letos v letu 2018 Zofka Kveder in ta njena revija Jugoslovanska žena bolj aktualna kot kdaj prej, ker zgodovinarska stroka se letos in v naslednjih letih bo ravno ukvarjala točno s tem prelomnim časom, razpad monarhije, nastanek jugoslovanskih držav in kritično do lastne stroke seveda lahko tudi povem, da ni skrivnost, da je zgodovinarska stroka v mnogočem še androcentrična in zelo moško centrirana in zato je zame Kveder in ta njena revija zelo pomemben primer, namreč kako so ženske so ustvarjale, kako so se pozicionirale do tega nastajajoče jugoslovanske države, kako so se povezovale preko te revije, preko pisem, ki so bile objavljene revije, preko teh ženskih društev, ki so delovala v tem času, v katerih je v reviji bilo veliko objavljeno, tudi kako se stvari spremenijo. Pred koncem vojne v reviji so objavljeni pozitivni prispevki o avstrijskem ženskem gibanju, takoj ob koncu vojne Kveder sama v člankih kritizira cesarja in mađarsko samovlado in tako naprej. Torej, ta prelomni čas ravno iz vidika, torej tudi žensk, ki pišejo, ki se s tem časom ukvarjajo, ki delujejo v različnih društvih, ki so ustvarjajo to jugoslovanstvo in te jugoslovanske države nekaj, kar je po mojem mišljenju še veliko premalo raziskovano, vse to vprašanje ženske, nacionalizem, nacija, spol in zato mislim, da je tudi Kveder in ta njena revija zelo aktualna za zgodovinsko stroko. Hvala lepa. Mislim, da je to tudi misel, s katero lahko zaključimo današnji večer. Zahvaljujem se vam za pozornost, za zbrano poslušanje in sledenje in vas vabim škrati, kot me je opozoril kolega za založbe, da je na današnji večer vse štiri knjige, ki so išle pri založbi ZRC SAZU, torej od druge do pete, so na voljo s popustom. Upam, da sem prav povedala. Hvala lepa in lep večer še naprej.